Fly me to the moon. Let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song. Let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, bloki niso vredni pol hudiča. Meni pa ljubše, če ni prevroče.
Investe medicinsko ugotovljeno je, da je parno gej težko vdivo. O ja, zlasti v februarju. O, kar naprej, kar naprej. Kar odložite? Kamorkoli. Sej vem, sej vem. Kaj naj s tem? Verjetno morate kaj podpisati. A ja, ja, podpisati. Stropije, pa si ti, pa si
ti vedela, da je? Šest na stropi. Pa saj ni šest, ampak samo pet. Kaj pa stopnice pred hišo? Ah, tisto ne štejemo za stopnišče. To so samo stopničke pred glavnim vhodom. O, spenjajo se na presneto strmo. Oh, in to je vse, kar mi moraš povedati. Nisem si mislil, da je me tako utrudila. Ko sem bil prvič tu, se mi ni zdelo, da ima toliko stopnic. Kako to? Oh, zato, ker si sploh nismo ogledala tega stanovanja. No, ženske, ki bi nam ga morala pokazati, ni bilo doma, zato smo se ogledala stanovanje v tretjem. A si pozabil? Kako? Oh, in ni ti všeč. Sploh ti ni všeč. Ne, seveda mi je všeč, ampak počakaj bom, da se mi malo zbistrijo oči. Oh, jaz sem pa mislila, da boš mogočno korakal in rekel, wow! Saj bom, saj bom. Oh, pripravljeni? Wow. Oh, ljubi, vse pa še v najlepšem redu. Malce prezgodaj si prišel, to je vse. No, pa saj vendar veš, da sem te pogrešal. Mmm, čisto zares si me pogrešal. Ej, kaj sredi kolegija me je prijelo, da bi... Dva pepevnika in brisača. Sva že na črni listi. Torej me boš ljubil? Vroče ljubil? Po šestih dneh napora v hotelu Plaza še kar naprej. Isto v hotelu je bil samo medeni teden. Šele sedaj prehajava na redno vratovanje. Za pravnika pravzaprav kar dobro poljubljaš. Za poljubovalca sem pravzaprav kar dober pravnik. Kaj pa to pomeni? A se kaj zgodilo? Kaj pomembnega imenitnega? No da reci še! Še ne vem zagotovo, ampak vsak čas mi bodo telefonirali iz pisarne. Jezus, saj so telefonirali! Kaj? Še kar telefonirajo. Kako? Čakaj, da se boš oglasil! V kje? Da tam je telefonirajo. In tako me te krizi prej povedala. Ja, ker ko si prišel, me poljubil se nekaj za hotelo. Frank, ja, seveda. Kaj? Za pravnika pravzaprav dobro poljubim. Pusti te bedarije, povedaj še. A se hecaš? Od začetka do konca? Oh, Frank, fantek zlati, jaz. Kaj misli s tem nervozem diplomem, da imam za sabo, ne? Dobro, ja. Zvečer bom vse v miru preštudiral, zjutraj se pa dobimo pri šraftu. Ja, pregledamo zapiske, tako. Dobro. A ja, kakšne krovato naj se vlečem? Zapiješ. Dobro. Ha? Si slišal? Kaj bo zvečer? Jutri moram na sodišče. Moja prva obravnava. A kaj bo nocoj? Pregledal bom zapiske. Šef mora jutri v Washington in hoče, da celotno stvar prevzamem jaz. Koli punčka, odvetnik bom postal. Kako bova imela nocojšnji večer samo zase? Ja, bova pač jutri skupaj. Čeprav ne vem, če sem prenesel tiste izjave. Prinesla sem spalno sračko. Išči! Šef mi je dal roke celotno stvar. V bistvu gre za preprosto stvar, ker zna to že neko babnico, ker mu ni plačala računa. Želela sem ti skuhati špagete milanes. V bikiniju. In mi zastopamo krznarja. Za tisto copernico iz parka Venije je naredil štiri specialno ukrojene plašče. A, ne boš veril, kaj sem našla na osmi cesti. Križanko, ki ni nič drugega kot ena navadna seksualna svinjarija. Težava je v tem, ker je ta ženska visoka samo 142 cm. Aha, za krono pa sem ti želela zaplesati pristen kamboški ples v čast plodnosti. Našla sem ploščo za originalno glasbo! Zoprna samo to, da dedec ni prej podpisal pogodbe. Kaj pa počneš? Poskušam te razburiti, razvneti. Ti pa fantaziraš o sodni. Najin zakon je šel po gobe. Holi, ljubica, oprosti, no. Najbrž ima malo zreme. Pa, a ne bi rada dobil bogat in slave? Ja, seveda. Po dnevi že. Ampak po noči, pa želim, da si pri meni in da si seksualno prišteti.
Ja, no, saj bom, saj bom. Samo, da bo tale reč skaznarja mine. Veš kaj? Jutrišnji večer bo samo tvoj večer. Počela bova vse, kar ti bo srce poželel. Kaj norega, divjega in perverznega? Seveda. Kaj naprimer? Ma, lahko je prišel malo prej domov, pa se bova šla na akce, ki se ovijata v tapet. Kaj pa na svoj pol? Ano se pa ne bi šlo. Ne, no, na svoj moram delati. Čeprav, ne vem, kje bom sedel. Ob petih bodo pripeljali pohištvo. Ob petih? Ma zdaj pa pol šest. Ja, in kaj ima zdaj storila? Ja kaj, ali imaš ostati v njihovo štacuno? Pa daj, pol, no, zagotovo so ptičali, ki v kakšni prometni gneči ali pa kaj podobnega. Pa tudi, če ne pripeljajo pohištva. Nocoj želim spati v svojem stanovanju. Ja, ampak kje, kje te vprašam? V banji je prosto samo za enega. Kje pa je bana? Ni bane? Je pa tuš. In kako se bom kopal, če bo to po vodi in spuščal mehurčke? Ne, nič ne bo spuščal mehurčkov, stuširal se boš pa je. Ne, ne, tuš mi ni prav nič čeč. Počem bano. Gor je res nekaj vprašal, no, kako se bom kopal? Ja, pač, zlezem boš v umivalnik in namakam noge v tuš. Bol. Res mi je žal, ker mi bane, no. No, in to vsak večer, no, vsako noč. Tu je pa tudi od vraga mrzlo. Sploh kaj kurijo? Ja, seveda kurijo, vse je tam radiator. A radiator je najbolj mrzla stvar v celem stanovanju, no. Še hladilnik je bolj topo. Najboljši kaj narobe s kotom. Zagotovo je vsa hiša ledena. Ne vem, ko sem rinil gor po stopnicah, je bilo prijetno toplo. No, vidiš, na stopnišču je prijetno toplo. Kaj pa, če je v stanovanju mrzlo, zato ker je še prazno? Gori tudi na stopnišču je prazno, pa ni mraza. Veš kaj, prižgala bom električno pečko, pa bo takoj vse vredo. Ne, telefoniral bom lastniku, pa bo takoj vse vredo. Ga ni doma. Kje pa je? Na Floridi. Ampak prihaja v ponedeljkih, sredah in petkih hišnik. Hočeš s tem reči, da bomo v torkih, četrtih in sobotah zmrzovali? Jutri nas je zgodaj, bo zagotovo že tukaj. Ja, in kaj bova počela do jutri zjutraj? Jaz sem razpravo, razumeš? Nehaj mi nože pridigaj do te razpravi, če bi te kdo poslušal, mi mislil, da jo imaš vsak dan. Dobro, no, kaj bova torej počela? Pohišno bodo vsak čas pripeljali, obljubili so mi. Kaj se pa greš? Gledam, če so vsa okna zaprta. Seveda so zaprta, no prej le sem preverila. Ja, odkot potem ta veter? Kaj? Po mojem, tukaj res ni nobenega prepiha, no. Ne govorim o prepihu, govorim o vetru. V tem prostoru piha soliden severovzhodnik. Pa daj polno, nekaj ne poskušaj biti sarkastičen, no. Ne poskušam biti sarkastičen, pa dobijam modre ustnice. Pa odkot naj pride v zaprt prostor veter? Ne vem. Mogoče skodi luknjo v okno. Joj, te pa nisem videla. A ti si jo videl? Ja, še stanovanja nisem videl. Dobro, no, pol, daj, saj jo bodo zakrpali, no. Zato to je pa že lahko s čim zamašiva. Le, kako te vprašam, no. Pa luknja je 4 metre od tam. Pa dobro, no, eno noč bova že nekako prebila. In poleg tega, danes sploh ne bo mraza. Sredi februarja ne bo mraza. Ne, ne bo, telefonirala sem na vremenski urad in rekli so, da bo tvoj oblačno z manjšimi sne... Z manjšimi kaj? No, z manjšimi... Snežnimi padavinjami. Kaj? Da bo na tvoj snežilo? Meni na glavo. Pol, dosti krat se zmotijo. Sredi svoje dnevne slabe bom torej kidal sneg. Pogori, pri tem vetru na lahko zamete do 2 metra visoko. Kaj se ne razume, no? Kako se lahko tako mirna? Ja, kakšna pa naj bom po tvoje? Pa ekskluzivna kot sem jaz. Nekaj boljšega mi je šinilo glavo. Takole, te bom pogrela. Pa še elektrike nama ne bo potrebno plačati. Posebno rožnata odvetniška karjera se mi ne obeta, bi rekel, ha? Kaj bi pisao? Bova pač stradala in našli naj bodo mrtva. Tesno, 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 vjeta, kaj se ne da. Tole bo postelje, čutim to. Hej, a ste iz trgovine Bloomingdale?
pisala, niti en sam ljubi dan ni vzdržala. Tori, no zdaj biti se, moram hitri vam razpravo. Ne bo ji všeč Memgari, ne bo. Ari, kje pa ti? Zgore, malo, čisto na vrhu sva. Oh, in kako bom na tvoj delal? Ne, zakaj mislimo, da bova tako živela za vse življenje? Ja, pa cigana. Najboljši bilo, če biš ostati kar v pisarno. Oh, vem, stala bo tamle, prehladila se bo. Na smrt se bom prekladila, vem, da se bom! Poh, te ne razumem, no? Kaj? Malo prej je bila ta ledenica z nebe nebeški vrt. Ja zdaj pa... Pa pol! Ti tega ne razumeš, no? Zanjo veljajo drugačna pravila. Ona je praktična. In predvsem ni več tako mlada, kakor sva mi dva, no! Kori, jaz sem star 26 let in me zebe pod psa. Aj, ja, mami, kot! Če eno nadstropje, mami! Pol! Obljubi mi nekaj, za nič na svetu in ne boš povedal, koliko naj mi račuje. Če te kaj vpraša, reči, da ne veš prav natančno. Da ne vem natančno, koliko plačujeva naj mine. To pa menda moram vedeti, pa saj imam diplomo. Pa kaj ne znaš saj malo lagati? Zame? Pa saj nikjer ne piše, da jim moraš povedati, da plačujeva 125 dolarjev, no. Dobro, no. Koliko torej plačujeva? 60. Kaj? 65. Kori. Dobro, no. 75 dolarjev in 63 centov. S plinom in elektriko vred. To bo pa verjela. Nekam dolgo je ni. Upam, da bo prišla živa na vrh. O stopnicah ji ne bom lagal. Mimo grede bo izračudala, da je 6 na stropi in ne 5. Pšš, je že tukaj. Kori, obljubi mi. Ne bo mi dovolila, da bi ostala predolgo, kaj jutri zjutraj ima... Ima moj moša sanira, spravo uvel se. Oh, mama. Mami! Oh, ti, te počasi se počasno. Ja moram to sva. V tretji bi morala počivati. Daj, pa saj sem, ampak stopnice je bilo pa zmero več. Pomagaj ji, no. Ja, ja, pazi, stopnice, pazi. O, oh, stopnice. O, oh. Oh, tako. Oh, to je jedna pa huda. Ah, oh. Daj, mamica, pa saj ni tako visoko, no. Saj vem, kašnih 10 nad stropi. Saj ni več, ne? Pet. In stopnic pred hišo sploh ne štejemo. Samo pet? Oh, če bi tretjo koga poznala, bi šla kar tjano. Mami, zelo sem vesela, da si prišla. Sva te pa mislila povabiti v petek. Petek, dobro, tudi pridem. No. Da, sploh ne bom dolgo. Se vjetna ima pa še kupu pravko. Ja, pravzaprav imava res. Ne, nič posebnega, kaj ne da ne bol. Oh, razen tega pride čez 10 minut mimo teta Harriet. Jaz se samo pošteno ozrem okrog sebe in izginem. In nisem prav prepričana, da še kdaj pridem. Lepo bi bilo, če bi prišla čez kakšno ulico. Takrat bi že imela bohištvo. Razkrbi. Prav lahko si predstavljam, kako bo s bohištvom. In? Oh, kaj. Prekrasno. Ah, ni ti všeč. Kaj pa govoriš? Očarljivo, gnjezdece. Neznansko mi je všeč. To se zelo ni po tvojem okusu, no. Vedela sem, da ti ne bo všeč. Grozno. Simpatično stanovanje. Neznansko mi je všeč. Jaz sem se mislila, kako ti bo zoprno. Ah, kaj. Ti sploh ne daš rekom, bo kaj nisem rekla, da ti je všeč? Ja, rekla je, da je všeč. Kaj? A si res? Oh, mami, a si res čisto zaljubljena v najino stanovanje? Seveda sem. Jaz sem res mislila, da ti ne bo všeč. Kori, sploh ne daš človeku možnosti, da bi izrazil svoje mnenje. Razen tega, ti sploh nisi razkazala vsega stanovanja. To je vse, kar je. Lepo. Velika soba. Tam je pa še spalnica, mami. Kje? Na stropi je više. Samo stopnički. Oh, etaža. In kje je spalnica? Za tem lekurnikom. Ne, v tem lekurniku. No, pravzaprav je samo garderoba. Ampak jaz sem jo spremenila.
spremenila v spalnica. Briljantna zamisel. In sem le noter boš lepo postavila posteljo. Ja, vse sem že izmerila. Za zakonsko posteljo. Ne, za malce širšo samsko. Ja, to je pa res prisrčno. Ja. In kje bo spal pol? Pri meni. V malo širši samski postelji. Prepričana sem, da ti bo na moč podobno. Tudi jaz. Aha, samo to, da ne boš mogla noter. Ja bom pač lezla čez posteljo. A tudi to je mi. Pa, vse je samo začasno, no. In kot piše v L, stanovanje ne bo imelo prave podobe, vse dokler mu ne bo dala mlada žena svojega osebnega pečata. Mislim, da imajo popolnoma prav. Oh, kaj pa tule? Kopalnica. Brez pane? Moram reči, da je glede na eno samo sobo vsega ostalega kar precej. Kje pa je kuhinja? Tukaj le. Ja, to je kuhinja. Srčkana. Zelo majhna in zelo srčkana. Najbrž bosta v začetku večkrat jedla zunaj. Ne, nikoli ne bova jedla zunaj. Kuhinja je dovolj velika, da v njej pripravim špagete in še kakšno reč. Kakšno reč? Ja, pripravi znam prav posebno jed, ki jo sama imenujem preprosto reč. Mami, stradala ne bova, no, obljubim ti. Oh, se vem, da ne bosta stradala. Ampak imate pa prijeten svež zrak. Se ti ne zdi, da malo piha? Stopi, rajši malo stran, mama. Kakšen požirek bi ti bil potreben, kaj ne? Pol, kako bi skočil dar pa prinesel malo viskija? Prav zdaj le? Zame, ne, za mene, res mi to treba, čez nekaj minut bom odšla. No vidi, ne, čez nekaj minut bom odšla. Toliko, pa že lahko ostane, da spije kozaček. Kakem le se da pa res veliko naredi. Toliko prostih stil, veliko možnosti, da ga urediš. Kako boš dala tole prepleskati? Ja, saj je že prepleskano. Res prisrčno moram reči, da je. Hudiča, skoraj šest je. Ja, jaz pa moram. Ne, nikamor ne greš, dokler ne spiješ, kozačka. No, pa bo šel že malo po viski. No, prav pa, ostane toliko, da si prčila. Ja. Prekrasno, takoj bom nazaj. Pol za pisec, danes je lepo mrzlo. Ja, sem opazil. Poči, pa malo sirčka prinesi. Sirčka. Ja. Pol! Pol, mojmu fantu moram dati lupčka. Pol. Da ti zaželim vso srečo v malem stanovanju. Tvoj domek je na vse čudovit. Imenitno mini stanovanje. Najlepša hvala, mama. Torej, je tudi tebi všeč? Všeč? No, kje na svetu bi pa dobil kaj takšnega za 75, 63 na mesec? No, kaj praviš na vse to? No ja, malce nenavadno je res, tako kot ti. Spominjam se, kako si pravila, ko si bila še majhna, da bo šla na luno. Sem mislila takrat, da se šališ. In Pol, a je on srečeno pogledal na to? Pol! Pol je srečeno pogledal na me. Pa to je vendar isto, zakaj sprašuješ? Skrbi me za vas. Ti si tako impulzivna, ti se kar zviška poženeš življenje. Pol je bolj podoben meni, on prvo pogleda, kam bo skočil. Ja, ja. Pogleda že ne, ampak samo strmi. V tem je težava z vama, mamica. Mami, veš, ti sploh ne veš, kako sem se jaz bala tvojega obiska. Prepričana sem bila, da boš mislila, da sem čisto nora. A zakaj bi tako mislila?
ali saj ne misli, da me je to prizadelo. Take reči mi ne grajo doživljeno. Nisem mislila, da bi ti še. Kaj drugega me že prizadene? Kaj takega pa res ne? Mami, veš kaj, dajva odpriva darila. Bova videli, kaj vse sem dobila. Ti se delaj, kot da si presenečena. Kaj nekje je tule, recimo? Rekla bi, da je zdaj polomljena ura. Ko sem jo kupovala, je bila bolek teta karijeta. Misli, da bom zdaj vsak dan čepela pri tebi. Mami, pa se veš, da rada vidim, če prideš na obisk. Rekla se mi, zakaj herjet? Samo zato, ker sem zdaj sama. Inač meni strah, če moram živjeti sama po svoje, to še boljš. Ampak in da moraš to povedati. Ona misli, da je ni hujše stvari na svetu, kot da mora ženska sama živjeti v New Jersey. To pa res nekaj najhujše, pa sem mi rekla. Ej, ima tale reč kakšne navodila za sestavljanje? Če ti da kakšno kuhno, imaš bi bilo trže kava. Mami, no. Pa ti si res pravi angelček. Ampak zdaj bi pa že nehajno kupovati darila, no, da rajši porabi ta denar zase. Zase? Jo. Kaj pa potrebuja ženska, kot sem jaz, tako daleč, v New Jersey, sama? Če bi potovala, denar imaš, kočke tudi, samo odpraviti se moraš. Potovala? Ja. A misliš, da je ženski mojih ne tako potovati sami? Na potovanje zmeram koga sreča. O tem pa lahko preberaš Timesu. Ženska srednjih let, ki je potovala sama, padla v morje, dokler niso pristali. V Franciji jo še pogrešali niso. Če bi ti padla v morje, bi te zagotovo to pogrešal. Ukvarjala sem se že z mislijo, da bi šla v službo. Ne vem, česa bi se lotila. Ali bi bila pa stara mama, bi bilo prav zabavno. Stara mama. Pa kam se ti le tako mudino, pa ti si še vendar vsa mlada in polna življenja. Veš, kaj bi bilo tebi zares potrebno? Vem, ne maram slišati. Zato, ker veš, da bi slišala resnico. Resnica mi ni strah tiste besede, ki imaš na jeziku. Imaš čisto prav, ljubezen imam na jeziku. Najlepša hvala. Pred tednom ni še vedela, nisem kaj pomeni. Potem pa sem se za 6 dni naselila v hotelu Plaza. 6 čudovitih dni. In bojma nimaš, kaj se mi je tam zgodilo? Zaklela sem se, da te tega ne bom vprašala. Znala sem ljubezen. Duhovno, čustveno in telesno ljubezen. Mami, po mojem nihče na svetu ne bi smel biti brez nje. Saj nisem, saj imam tebe, ljubica. Mami, no, jaz ne govorim o te ljubezni. Poznih nočnih ura. Prav dobro, vem, o čem govoriš. In niti pogovarjati se ne želiš o tem. Ne, če si ti zraven. In kaj bo storila? Nič. Ja bom domov v New Jersey vzela Valterijanove kapljice. Kori, meni je tako kar dobro, kot je. Veš kaj? To, komu je tako dobro, bom pa že jaz razsedila, veš? Bolj! Ja tako, zelo ti pa res ni to treba hiteti. Zagrlo, res me. O to pa pa, Harriet. Kaj, a greš tako na vid? Ja samo za kipel. Nasviden je polš. Ja, prav žal mi je. Dio, ljubica. Se vidimo na rajni premjeri. Čau! Kaj je spet? Stopnice? Luknja? Kaj čisto drugega? A da reci že nekaj, no! A si ti vedela, da v tej hiši stanuje nekaj najhujših čudakov, kar jih premore celotna država? Kakšnih čudakov? Naprimer tile v prvem nastropju, gospod in gospa Bosko. Kaj je znamo? Gospod in gospa Bosko sta mlad zakonski par, slučajno sta oba istega spola in nihče ne ve, kdo je kdo. Potem v drugem nastopju gospod in gospa Gonzales, pri njima mi stvar sicer ni najbolj jasna. Potem četrto nastopje, nihče ne ve, kdo živi v četrtem nastopju. Že 3 leta niso videli nikoga, ampak vsako jutro je pred vrati 9 praznih ribih konzerv. Kaj? Kdo bi lahko živel tam? Ne vem, mogoče kakšna velika mačka z odpiračem za konzerve. Kori, mogoče v tej hiši reši to normalno, ampak mi dva to nisva, če pomisli na 100 najemnino, ki jo plačujeva. Ja, kaj hočeš, no?
za vse ta čar in to udobje je pač potrebno plačati. Še tako gledaš na vso stvar, ja, svoja poceni odnesla. A ja, pa enega sem pozabil. Gospod Velasco, Viktor Velasco v šestem. Kaj, v šestem? Na strehi, kaj? V mansardi, v hiši je tudi mansarda. Gospod je star 58 let, smuča, hribolazi in je znan kot sinjebradec iz 48. ceste. Kaj pa naj bi to pomenilo? To pomeni, da je visok kvalificiran v zapeljevanju deklet ali pa da ima sinjo brado. Ja, najbolj še res. Prav razupno dolg čas vremi nama ne bo. Kam pa greš? Spalnica. Tam bom stoje malo delal, kaj ti. Nekdo pa mora nekaj zaslužiti, če bom hotela plačati vsta čar in komfort. A ja, pa če bi slučajno skrili kakšni topli radiatorji po hištvo, mi pa prosim, pridi povedat, no? Pridi. Pol, kaj pa če bi šla s tabo? Bi te malo gledala med tem, ko boš delal. Pol, daj, no tako sama sem vendar, no. In prestrašena. Ne zmerite mi, prosim. Upam, da vas ne motim preveč. Ponovadi ne vdiram poleg tuje stanovanja. Trenutno se pa v tako neprijetnem položaju, da vas moram prositi za pomoč. Moje ime, če dovolite, Velasco, Viktor Velasco. Vi stanujete v mansardi. Tako je, popolnoma. Sva se morda že kje videla? Ne bi rekla. No, tudi to je mogoče. Torej, rad bi obiskal vašo spalnico. Moja spalnico? Kaj pa da? Ne morem v svoje stanovanje, pa bi zlezel skozi okno in se po zunanjem robu splazil. A ja, joj, najprej ste izgubili ključe. Ne, ključe imam, pa sem izgubil denar. Za 4 mesece sem v zaostanku z najemnino. To je pa kar precej. Pa ravno zdaj, sredi zime. S časom boste že videli, kakšen vampir je lastnik te stavbe. Čekale pa nimate pri roki, ali pa morda le plačo bi vam z veseljem. Žal, niče se še nimam, ravno kad sva se vselila. A tako? Kaj pa ste po poklicu? Prepevate protestne pesmi ali kaj podobnega? Ne, nič podobnega. Samo gospodinja sem. Pohištva nama še niso pripeljali. Doživi ste, da sem nisa slišala leti. Kako vam je že ime? Kori. Gospa! Kljub temu ste leti. Ob 7 bi se utegnil že zaljubiti v vas. Vidim, da vam je lasnik ta podgana pustil luknjo v streh. Ja, se tudi jaz opazila, ampak najbolj šel potal malo zadela, da se vam ne zdi. Še malo se mi ne zdi. V moji kopalnici pušča pipa že od 49. Da pa vaš mož hoditi v službo? Ja, seveda hodi, zakaj? No ja. Ključil sem namreč čez dan doma, pa moram kdaj pogledati, če so vse moje ovčke vstaje. Zdaj, mene nervozna. Zelo nervozna. Izvrstno. Enkrat na mesec poskuša spraviti mlada dekleta v živ. Samo za trening. Odrešil vas bom pa mnogi skrbi. Star sem namreč 66 let in skozi dostojen fant. Če odštejem, da jih imate 58 in da bom nervozna naprej, če mi boste hodili trkati na vrata. Ne samo lepi, tudi bistri ste. Prav bi bil 10 let starejši. Starejši? Kaj pa da? Take na stari umazanci jo pri takšnih ženskah veliko bolje odrežejo. Koliko časa ste bolje poročeni? 6 dni. Zaljubljeni? Zelo! Priklemano. Glede na trenutno dežnarno spisko sem pričakoval, da me boste kmalu povabili na večerjo. Pri novo poročenci pa lahko umreš od lakote, preden dočakaš takšno povabilo. Ne, to pa že ni res. Tako ko si urediva vas povabiva. Vsakršna posploševanja so mi zoprna. Daj. Kaj pa recimo v petek? Bi šlo v petek? Bi, zakaj ne? Postil se bom, kolikor se bo dalo. Ne, čakajte, v petek pride moja mama. V petek, ja! V petek bi bilo čudovito. Zmenjeno. Prinesel bom vino. Plačate mi ga lahko šele v petek. No, ko so že pri pijači, na svoj ste povabljeni k meni na koktejl. Ob 10. Vse spete, dajte male gupam. Ja, spijem. No, torej velja. Ob 10. Če ne bom prej zmrznila. Na centralno ogrevanje se pa ne spoznate, kaj prida. Ja, veste, v tem muzeju je namreč vse obratno.
Tole, na tele tukaj piše, važno opozorilo, zasukaj v desno. Zasučite torej v levo. Čakajte, bi jaz. Če mi malo pridignete. Z največjim fizičnim veserjem. Joj, ne morem dobro zagrabiti. Tori, daj mi se špriti. Ste rekli, da hodi pod nebi v službo? Pol? Tole je gospod Velasko. Viktor Velasko, pa sosed, takoli koč nad sosed. 58 let je in skozi dostojen fant. Pozdravljeni. Gospod Velasko mi je ravno kar razlagal, da deluje radiator ravno obratno, kot bi moral. Čista resnica. Poglavitno je, da ne pozabite vso zadevo obrniti v levo. No, in sedaj, ko sem vam dal to drobno, a koristno informacijo, mi dovolite, da se poslovim. Pa ne pozabite, nocoj ob desetih. Kaj bo nocoj ob desetih? Ne verjamem, da bo šlo vsak čas, nam lahko pripeljajo pohišlo. Kaj bo nocoj ob desetih? Brez skrbi. Za zahvalo vam lahko jutri malo uredim stanovanje. Poleg vsega drugega sem namreč fantastično dober dekorater. Štrajem, da pridete. Oba. Zelo ste ljubezni. Saj sem ne rekel, jaz sem človek, da malo taki. A se sva? Torej, kaj bo desetič? Pa ne pozabite, da smo se domenili za v petek! Kako pa, rinete človek? Gori, pa ta mrva je kratka, malo šel čez najno okno. Kori! Jersey, prosim. Kori! 4, 5, 8, 9, 9, 2. Ta stari mrhovina rešel te... Ja, hvala. Kori, koga kličeš? Mamico! A me slišiš? V petek večer bo s tebe mrhovine ne večer, ali nama? Kori! Kori! Fill my heart with song. Let me sing for you.
the night, exchanging glances, wondering in the night, what were the chances we'd be sharing love before the night was through. Something in your eyes was so inviting, something in your smile was so exciting, something in my heart told me I must have you. Strangers in the night, two lonely people, we were strangers in the night, up to the moment when we said our first hello. Little did we know, love was just a glance away, a warm embracing dance away. And ever since that night, we've been together, lovers at first sight, in love forever. It turned out so right, for strangers in the night. Moraš res vseh najnih stvari, kde ti čez vse stopnice karite v hiši. Oj, pa če ti moram toliko stvari povedati, pa vas dan te že nisem videla, no. In tako dolgo traja, da prideš na vrh. Ori, no pa samo pritisnem na zvonec, pa isto, kot da bi začel tuliti v zvočnik. Vsi poznajo vse skrivnosti. Veš, kaj bom jutri naredila? Med odprtimi vrati bom zavnila. Gregor, Harry! Gregor, mojega moža ni doma! A si predstavljaš, ja, gospod Manšin ravno zdaj le misli, da se z njim. No, torej kako? Kako kaj? Kako se je končalo? No, krznar babnica na sodišču, no. Krznar. O, dobil si, ljubi! Ponosna sem na te. Krznar je dobil zadoščenje, ja. Sodišče nam je priznalo 6 centov nagrade. 6 centov? Tak je zakon. Tista stran, ki zmaga, pač mora nekaj dobiti. In sodišče pravi, da bo to 6 centov. In koliko tega dobiš ti? Nič. Krznar je pobral vse 6. Ampak vseeno, zmagal si, ljubi. To je vse, kar šteje. Dober odvetnik si. Nekateri odvetniki. Zjutraj še spet v službo in bom špičil svinčnike. Na to imaš pa pri meni. A si me danes kaj pogrešal? Niti malo ne. Zakaj ne? Ker si mi ostkrat telefonirala. Niti kada sem doma ne govoriva toliko. Tečneš, tečneš, no kako si ti siten? Ločila se bom! Nisem tečen, ampak utrujen. Slab dan imam danes, no res je moj dan. Pa zdaj da me malo sem siten in tečen. Veš kaj? Tukaj ti bom dala dobre pijačke, pa bo takoj vse dobro. Sploh ne moram nič misliti. Ne morem pa konec, no. Človek do 3 po noči poriva. Pohištvo sem, pohištvo tja. Porival je gospod Velasco. Ti si samo godrnjal. Gospod Velasco je samo kazal. Jaz sem porival. Ha, dre noter. Žre moj konjak.
trikrat telefonira in mi ukazuje kot da sem po uri plačan po strešče. No, da nikak se ne razbudi, aj no. Nocoj nas čaka še en čudovit večer. Kar misliš, ja? Če celoten večer piše z velikimi krkami. Polomija. Pa le zakaj bi bila polomija, no? Čisto mogoče je, da se bosta ujela. Kdo? Tvoja mama in pa tisti grof Monte Cristo. Šali se. Daj, no, pa še na mislo mi ni prišlo, da bi se med njima dvema skuhalo kaj trajnega. Trajnega? Ja. To bo pa ona, joj. Zdaj me že počasi začenja skrbeti. Bolka, mi še sem ga res polomila. Kaže, da si ga res, ja? Ja, potem pa stoji, kaj. Ne odpiraj vrat, mogoče bo pa odšla. Prepozno. Sem že odprl. No, ampak mogoče mu pa lahko vsujem ustavalnega praška v pijačo. No, to ga se ne bo ustavilo, ampak malo manj silovit bo. Mama! Kar počasi! Zdaj je na počivališču številka 3. Kaj? Kaj pa če bi lahko kako pomagala? Ja, naprimer? Ja, pa saj ni treba, da jo takoj predstavim kako moja dolgočasna, že 50 let stara, gospodinsko izobražena mama. Ja, kaj bi pa lahko rekla? Nekaj bolj zvenečega. Recimo, nekdanja igralka. Kori. Kaj Kori? Tvoja mama, Lani Kristi? Samo ki je v kakšni gledališki, amaterski skupini. Še malo ne, pač pa na Broadwayu. In bila je zraven, ko so prvič uprizorili nenavadno med igre. V čevljarevih počitnicah pa je imela celo manjšo pevsko vlogo. Govoriš resno? Resno? Tvoja mama, igravka. Igravka. Če to ne verjetno. Sploh mi ne gre v glavo. A vidiš? Vidiš, kar naenkrat je postala neznanska zanimiva oseba. Vse skupaj je laž. Začetka do konca. Poskušal sem zadržati. Pa daj bolj, no. Za koga jo bova naredila, no? Kar za tvojo mamo. Bomo že preživeli. Ja. Oh, mama. Počasi. Oh, mamica. Mamica, zlata, kako se imaš? A ti je dobro? A bi kozarec vode? Mm-hmm.
sama osebnega dekoraterja. Pride enkrat tedensko in odide skozi okno. Ej, pridi pogledat še spalnico! Oče, kaj bi pa rada videla spalnico? A sta spravila poslo noter? Sva, sva, ja. Ja, ravno pravšna, ne? Ja, ravno pravšnja. Tako velika, da se morava oba obračiti na povelje. Hrati. Kako pa pride ta bogate robe? Nekaj časa je ne bova uporabljala. Ja, imeli smo poplavo. Poplavo? Ja, zgodila se je nesreča. Gospodu Velasko pušča pipa v kopalnici. Aha, gospod Velasko, to je tisti človek, ki stanuje nad vama. Torej že poznaš gospoda Velaska? Seveda ga, kar mi je več kot 2 ure razlagala po telefonu samo o njem. Torej tudi veš, da je bil 3-krat poročen. O, vem, jaz bi na tvojem mestu spala z revolverjem pod blazino. No, glede na odsojšnje prireditve, bi pripomnil tole, da bomo... Kasneje, kasneje. Najprej bi morali nekaj spiti, nazdraviti. Dajmo ga, dajmo ga. Na najno novo stanovanje. To pa res ne moremo odklaniti. Ja. In pa na najbolj imenito dekle, kar jih poznam. Na tvojo mamo. In na dva čudovita človeka, ki jo bom nocoj spet videla. Na tvojega očka in mamica. Koga? Na očka in mamica. Kaj je z njima? Ja, kaj neki? Skupaj bomo večerjali, ne? Manda, se si rekla tako, Kori, ne? Si res kaj takšnega rekla? Ja, saj veš kako je, no. Če bi ti rekla, da smo se zmenili z gospodom Velaskom, torej da zagotovo ne bi zbezala doma. Kaj? Ja. S gospodom Velaskom? A s tistim? Pa ljubi bok. Ja, kaj? Kaj? Povedala je nisi. Pa saj se mi mislila, no. Strašansko hitro, no. Ura je skoraj 7. Kori, kak si mi mogla med vsemi ljudmi na tem svetu ravno ti storiti, kaj se kaj radi, da takšen ten, ko se boli tega, no pa saj je samo en moški, pa kaj potem? In jaz še oblečena nisem tako, kot se spodobi. Čisto nič ti ne manjka. Oh, za polove starše se mi je zdelo dovolj, da sem odprana in zlikana. Pa si bo mislil, da sem kakva strežnica. Poslušaj, mamina, obljubi ti, da sem poživela na toj neizrekljivo lepo. Gospod Velasko je sladka dušica, očarljiv in inteligenta gospod. Daj, samo sprosti se. In jaz sem ti porok, da boš doživela čudovit večer. Pred vrati je že prepozno. Jaz se skoraj. Kaj ne razburjaj se na mami. Veš kaj, rekla boš, da sem čistilka. Kaj? Da sem prišla pisati pravda. Dala mi boš $5 in jaz bom šla lepo domov. Ne, kamor ne boš. Pa smehljaj se, mami. Kadar se smejiš, postaneš neubranljiva. Zvrni že tisti svoj Martini. Ga imaš dosti na zalogi. Molim, počeš. Odlično mi bo še potreba. Lahko zdaj odprem. Ja. Ne, mami, tvoji lasti. Kaj je z lasmi? Čakaj, te bole zadev. V redu, lahko odprezanja. Gospod Velasko, se upravičujem, da ste morali čakati. Kar naprej. Pan si Marin. Ne, jaz sem Pol. Vem, da ste bolj. Rekel sem samo dobro večer. O kitajsko. Dober večer. Koriza pa pelili ste. Hvala. Kaj pa to pomeni? Nič izrednega. Zapeljili ste po naše. Aha. Pol? A bi predstavil prosim goste? Ja, seveda. Gospod Velasko. No, bi se prosim seznanili s Korino mamo, gospod Banksovo. No, mamica, to je pa naš novi sosed, gospod Velasko. Dobar večer. Gospa Banksova, neskončno sem se veselil srečanja z vami. Pomislite, povabim vašo hčer na koktejl in ona mi potem ves večer pripoveduje samo o vas. To je bila pa kisla zabava. Ne bi rekel. Hočem tisto reči, tisto govorjanje o meni. To je za nas? Je. Aha. Nisem namreč mogel kupiti vina. Nič več mi ne daja na upanje. Kniči. To je nekakšna predjed. Gospod Velasko jo je sam pripravil. Znamenit gurman je. Gurman sem na pomisli. Za tole jed sem dobil lani na Beneškem festivalu izbirčnih jedcev drugo nagrado.
gospod Velasko je nekoč kuhal za švedskega kralja. Kaj ne poveš? A ste radili gospod pri njem služi? Ne, to ravno ne. Pač pa sva člana istega kluba. Istega kluba? Taka je ta reč. 150 nas je vseh skupaj. Ker so zraven tudi princ Filip in Frank Sinatra. Celo Frank Sinatra! Snidemo se vsakih 5 let in si skuhamo kosilce. No, leta 1987 pride predvidoma k meni. O, še 40 sekund časa imamo. Ja, in potem? In potem? Potem k niči niso več za nobeno rabo. Videti so božanski. Vsakim grižljajem pospravite košček zgodovine. Niči so nam je stali na 1000 let. No, ravno tile, kaj pa da ne, no. Tako. 5, 4, 3, 2, 1. Gospodin Sivo? Nekam suho grljoma, bi kozarček vrtinijo, če dovolite. Ne, nikakor. Temperatura je za kniči izredno pomembna. Če jih ne pospravimo pri priči, bom prisiljen vreči v smeti. Tega pa res ne bi želela. Kar cela. Če knič grizemo, imajo grenak pri okus. Pogodni tihe, treba s cela. Tako je. Vsa skrivnost je v tem, da kniči priletele po nasredo jezika. Takrat se njihov slastni okus razširi na vse strani. Hori? Z največjim veseljem. No, kaj pravite na to? Perfektno. Najlepša je pitoreka se, kar jih poznam. Pol? Ne. Metanju sem bolj nerodi. No, bolj. Poskusiš pa vendar lahko, a ne? Človek se mora vse nalotiti v življenju. Ni tako, gospod Velasko. Vsaj enkrat, kakor pravijo Francozi. Če bi vam povedal. A dajte, no dajte. Mamica, kaj pa ti praviš? A si razpoložena za nenavadne dogodivščine? Se veš, za dobro družbo vse. Vidite, vse je torej v vaših rokah. Izvrstno. Večina, štirim vetrovo. Že vem, kitajska restauracija na 53. cesti. Niti ne, pač pa grška krčmo v pristanišču. Pristanišču? To diši po divjakih, a se ti ne zdi, mami? Hvala po divjakih, mami. Jaz sem žena vdušena, uuuu! Kori! Kar se tiče upreme lokala, ne pričakujte, prosim, nič izrednega. Za pravo vzdušje poskrbi uzo. Kaj je to, prosim? O, grška škana pijača, peklensko močna. Dovolil bom bo samo kozarček. O, jaz sem vam že zdaj kolesna. Oh, zamisel je naravnost božanska. A gremo tole? Gospod Velasko, a vi ne nosite?
Kadar je 15 pod ničlo obličen plač, kadar pa samo 10? Vojaki, ne oddaljujte se od mene. Če se kdo izgubi, se zopet snidemo tu, v naši ambasadi. Gremo po pristanišče. Gremo, gremo. Kaj pa ti iščeš? Rokavice. Pa saj jih ne rabiš, no? Samo 10 pod ničlo je. Ja, seveda, pozabil sem. Prihaja Nekaj groznega.
občutek imam, da so se mi zmehčali zobje. Ampak od vsega so bili najboljši kniči. Laži me, da se je Kori dobro zabavala. Se ti ne zdi bolj, da se je zabavala? Neverjetno, ja, vrhunsko. Rekla bi, da ima neznansko voljo doživljanja. Nekaj takega, kar mora človek občudovati, se ti ne zdi bolj. Jaz občudujem vsakogar, ki lahko poje 3 porcije pite puflova puja. Nisi ti kriva, da nisva vajna takšne hrane. Mogoče sem pa že prestara za to. Od tistih tablet sem čist preč. Kam pa greš? Rada bi umrla v svoji postelji. Kaj naj pa rečem? Onima dvema. Izmisli si primerno laž, pa lahko noč bolj. Lahko noč. Ej, mami, ne, zdaj pa res ne hodi nikamor. Mušek, večera šele pride. Že verjamem, ampak jaz sem zmenjena z mojim zobozdravnikom jutri ob 10, pravzaprav naročena ob 9. Sej, predolgo sem že z vami, pa to ne pomeni, da se nisem imela lepo prav krasnega in se spopet. Mami, no! Ljubica moja, jaz te bom jutri tako poklicala. Ja, lahko noč, Pol. Lahko noč, ja. Gospod Velasko, lahko noč. Lahko noč, Pol! Gospod Velasko! Lahko noč, Kori! Ne, pa ne, da tudi ti odhajate! Tudi jaz pospremil bom gospod Benksu. To pa ne! Ja. Ja, hočem reči. Prepozno je. Zakaj? Prepozno je za pot nazaj, ker avtobusi vozijo nekak ob 2. Kako te bo prišli nazaj? Bodite brez skrbi. S tem problemom se bom spopadil, ko bom tam. Res je otrok. Prav zares, gospod Velasko, ampak... Viktor! Lepo prosim, Viktor! Kako prosim? Ja, če bova preživela, ostanek nocojšnjega večera skupaj. Za vas, Viktor! In zahtevam, da je dogovor o oboje stranski. Tako bi vam smel? Kako bi smel kaj? Kako naj ti reče, mami? Etel? To je še bolje. A greva, et? Če ne gre drugače, Valter. Viktor, lepo prosim, Viktor. Seveda, vadim, Viktor. Lahko noč, Pol. Lahko noč. Šama, Kori. Šama. In če se nam ne javimo v roku enega tedna, naši ju najdete v hotelu Nacional v Meksiku. Soba 73. Nima pojma! Večer. Zdaj še ni pri koncu ta večer. Ti
pije nisi videla, tako obupano je tule sedela, medtem ko si da ti v kuhinji s tistim mačarskim orangutanom. Do kraja je bila obupana. Meni niti z veseli to črhnila. Kaj je predobrega srca. Pol pa zakaj moraš biti no tako nasajen? Sem ti povedal, skrbi me za tvojo mamo. Skrbi? Pa zakaj? Če je zdaj v družbi s po mojem najbolj privlačnim moškim, kar jih je kdajkoli videla. Joj, kar slišim ga, kokočnega. Človek nikdar ne more vedeti, kaj se menijo ljudje, ko so sami v dvoje. Pa ko res ne razumem, kako si lahko tako brezbrižna do vsega tega? Brezbrižna? Še malo ne! Na smrt me skrbi za mamico! Sem pa vesela, da sem končno lahko zaradi česa skrbi. V resnici me namreč skrbiš ti! Jaz? Ja, ti jaz! Jaz? Ti! Zakaj? Zato, ker nosim po zimi rokavice? Ne, pač pa zato, ker tebi niti trohice tveganja. Pol veš, kaj si ti? Publika. Na svetu živijo taki, ki gledajo in taki, ki kaj naredijo. Publika samo nesrečno sedi in strmi v tiste, ki nekaj počnejo. Jaz sem na celi nekaj počela, ti pa si gledal vse to. Ja, saj ja, samo da je pa zame težje gledati, kar si ti počela, tudi pa zate početi, kar sem jaz gledal. Po, no, pa ti se nekaj življenje ne zna sprostit, no. Včasih si tak. Kakor kaj, kakor poštiretna strajca? Nisem tega rekla. Nisi rekla, namigovala pa si. Nisem tega rekla, sam pa se prav dobro poznaš, da se ne bi čudil, če bi kako primerjal šim takšim. Izredno pedanten in vzvišen si bolj. Kaj? Da sem pedanten in vzvišen? Kdaj? No, kdaj sem pa bil tak? Ha, zadnjič pri delfinu. Ja. Nadelan si bil, a ne da si bil. Ja, trdko poleno. Samo sedel si tam in nesrečno strmel v svoj plašč. Čudna oblika pijanosti, res. V svoj plašč sem strmel samo zato, ker sem videl, da nekdo drug strmi van. No, če želiš, se ga pa daj tebi na ljubo nacedim. Tako pijanščino ti bom prizoril, da ti bo došel sila tje po konci. Ni potrebno. No in kdaj še? No kdaj si bil še pedantin iz više? Če grojstva si takšen? Še svoj živ zavde nisem videla brez suknjiča. Prepričana sem bila, da si spal s kravato okrog pretu, preden sem se poročila. To pa že ne. Ne. Pa daj, ti si še lizi, ker ne upaš kupiti, no. Tvoja čast bi preveč trpela. Prodajalki bi rekel, a mi date, prosim, tisto okroglo sladko reč na paličici? Smešno. Smešno, ja, ampak težava pa je te, da nisi smešen. Zanima je, recimo, prejšnji četrtek zvečer. Ti za nič na svetu ne bi šel z mano bot po Washingtonovem parku. Zakaj ne? Da, iz preprostega razloga, zunaj je bilo hladno. Okoli nič, ne? Precizen odgovor. Natačen in logičen. In seveda prav nič duhovit. Veš kaj, mogoče sem za tebe res preveč pedanten izlišen. Mogoče bi bila pa ti srečnejša z nekom, ki je bolj živahen in pustolovski. Ja, bolj zabavno bi že bilo kot vas takole poštirkano srajco. Aha, prej si rekla pa, da nisem. Ne, prej, nisi zdaj, ne pa si. Tega ne bom več. Ne bom me poskušal, jutri imam razpravo, no. Kam pa greš? Spat. Pa kako boš zdaj spal? Zaprl bom oči in štel k niči. Lahko noč. Pa zdaj pa res ne moreš spati, če se prepirava, no. Ti se prepiraš. Ko se boš pa naveličala, pa ugasni luč. Lahko noč. Človek je podivjal že svoje duše, ima pod kontrolo. Poslušaj, nič manj nisem razkačen, kot si ti. Ampak kadar? Kadar sem lačen, grem jesti. In ko sem zaspan, grem spat. Tudi ti ješ in spiš. Ne taj, sem te že videl. Ja, ampak ne nasredi krize. Pa kakšne krize, malo kričiva, prava figa. Pa kaj je to zate ni krize, pa naj zaprti si na nitki. A res, je kdaj pa bo besila na nitko. Ravno kar se je izkazalo, da ti in jaz nimava absolutno ničesar skupnega. Zakaj ne? Kje ne te sam bos po parki? S tem ne boš dosegla razveza, Kori. Zradi prešuštva že, zradi prezebrih nog pa res. Bolj nikar me ne izdijo, zdaj sem jezna, še nisi upazil, da sem jezna. Kori, ura je 15 čez 2. Če bom pol ure zaspal, bom naklepal približno 5 uspanca. Telefoniral ti bom zjutraj iz sodnije, pa se bom nastala po telefonu. Ne. Nikamor ne boš še uspat. Ostal boš tukaj in se bojeval, da rešiva najin zakon. Če je najin zakon odvizen od smrdljivih niči, in pite puflo, puni vrednega spoprešujeva! Ne boš vedela. Zdaj bom zlezel v najno samsko, majceno, osko posteljo.
In če se mi boš po naključju pridružila, vedi. Nocoj bova spala od leve proti desni. Torej se ne želiš pogovarjati. Bojim se pogovora! Za vodno revo sem se poročila! Tori, prineti vedro, puš! O, kako te sovražim, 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 ne skoči se te sovražim! Pa nemo počati, no! Ti pa si nezdosen! Mori, pazi se! Nehaj, pol, stavaj od mene, pol! Mori, pa... Pusti me, še v iste prostore ne more biti s tamo, kada si tako izmaro! Ti si histerična! Nič nisam histerična! Tačno vem, kaj govorim. Nič ni med nama, pol. I nikoli ne bo. Sveta nebesa! Uprosti, pol. Ampak zdaj res ne bi rada začela jo. Pa se zjokaj, prekleto, zdaj mi brisačoj tuli! Nikar mi ne zapravduj dani, kako ona se zjočem! Jokala bom, ko bom sama to hotela! In hotela ne bom prej do mene, zapustiš tega stanovanja! Kaj misli s tem, ne zapustiš tega stanovanja? Mendane, misli, da bom pa vsem tem še kar naprej živela skupaj, ali kako? Ločitev hočem, pol. Ločitev? Pa zakaj? Oprosti, ampak zdaj se o tem več ne želim pogovarjati. Lahko noč. Kam pa rineš? V spalnico. Zdaj ne moreš. Tudi ti si hodil prej. Ne, tisto je bilo sredi noči, zdaj so pa sredi ločevanja. Ne moram se pogovarjati z tabo, kamer si histeričen. Boš prišla nazaj? Hočem izvedeti, zakaj bi rada ločitev. Pa sad sem ti še predpovedala, no zato ker ti in jaz nima absolutno ničesar skupnega, bol. Hočeš reči, da si vsakič, ko smo se malo spričkala, pomislila na ločitev? Nič več majhnih pričkan, bolj. Zdaj je, kar je. Konec. Lahko noč. Boš prišla nazaj? Zakaj? Ker mi ni do tega, da bi se drl. Sem. Sem. Govoriš resno? Resno. Resno tudi vsem tem, kar se odi zraven? Za vsem, kar se odi zraven. A tako. V tem primeru bi rekel, da stvari ni več kaj dodati. Soglašam. Dobro. V tem takem ti boš čim lahko noč. Kam jo pa nečeš? V drugo, ki ti praviš postelje. Torej se ne želiš pogovarjati, ne? Pa hudiča, opoj trek zjutraj! Kori, ko imam pred seboj počitnice, sem srečen. Ko imam pa ločitev, sem pa slab. In če hočeš ločitev, jo pač imej. Kakšno bi rada? Hitro ali počasno in bolečo? Sedi. Sedi. Kaj ti predvsej porazni stvari morava rešiti. Kakšna je osnova? Osnova? Kakšna je osnova za tvojo zahtevo po ločitvi? Recimo, da sem nezmožen za življenje od dvoje. Potišem! Želiš še kaj od mene? Še. Kakšne so tvoje finančne zahteve? Naprimer, zdrževalnina, lastnina. Lahko bi ti plačeval najemnino. 75, 63 na mesec, se prav spomnim. Obleke in... Obleke obdržim jaz. Pohištvo, ostala poročna darila lahko obdržiš. Nisem pričakovala take strupenosti od tebe. Sploh nisem strupen. Samo dejstvo ugotavljam, nič drugega. Od tega pa tako zmeraj nosiš mojo pižamo in copate. Samo takrat, ko si v službi. Aha. In zakaj? Zato, ker mi je všeč njihov vok. Onoš, zdaj pa je vseeno zakaj. Podpišem za tvojo pižamo in copate. Lahko je tenkrat na mesec oblečeš, če želiš. Kaj je pa res okrutna? Ne moreš reči, da nisem poskušala. Cela dva tedna sta poskušala. Ja. Je pa še boljše, kot če bi trajalo dve leti. Neverjetno srečo imava, se ti ne zdi? Najsrečnejša človeka na svetu sva. Mislil sem, da se ne boš prepustila solzam. Ja, pa se bom. Zanelaš. Vse solze sveta, kaj jih premore, bom spustila iz sebe. Vso noč bom bolila tako glasno, da ne bo za ti stilo česa. Pa na svidenje, pol, in lahko noč. To pomeni adijo za smerom. Night breezes seem to
Dobro večer, kar naprej, ja. Kako ste? Izvrstno. Mega lepše. Veseli, ja. Telefon je puč. Ja, mi ne znamo. Samo tako na vljudnostni obisk ne bi prišel sem gore.
poglejmo, kaj ga je prijela. Ja, luh je. Vem ja, moj mož ga je obrušil. Tako. In kako se vam kaj zdi zakonsko življenje? Izredno zanimivo. Ja, ja. Prve tedne je vse izredno zanimivo. Ja, ja. Prav lepo je takole pogledati dva mlada kosa, ko si spletata gnezdo. Kljub vsem težavam dan danes, da samo pogled na novo poročenca, še nadal z upanjem, da svet mogoče le ne bo popadal. On! On? Menda, ja nisem natančno pogledala. Večere na mizi! Imam svojo večerjo. Hvala lepa. A bi malo špagetkov? Drugo, hvala. Ne smemo imati na pihine. Takoj, ko bom mogel, sem spravil tot. A kar v miru pravite, pa saj vas nihče ne preganja. Je pri hiši kaj piva? Pravim, če je pri hiši kaj piva. Vprašal sem, če je pri hiši kaj piva. Kaj pa, če bi jaz pogledal? Pri hiši ni nič piva. Ja, pivo. Pivo je tudi moja šibka točka. 10 steklenic piva lahko spijem v enem večeru. 10 steklenic piva. So prinesli moje perilo? Kaj naj pa to pomeni? To pomeni, da so prinesli tvoje perilo. Srajce so perfektno poštirkane. Bi ga požerek? Pravim, če bi ga požerek. Mislite mene? Vas. Če bi ga požerek? Če bi ga. Ne smem. Samo tale vijaček še za šroko. Pa nič. Končano, jaz sem svoje opravil. Saj ni trajalo predolgo, ne da ne? Ah, ne, ne, seveda ne. Firma si šteje v čas, da je smela v sreči. Žal mi je, no, ker smo vas spet nadlegovali. Ah, saj zmerom rad pridem, zmerom. Mislim, da vas ne bomo več potrebovali. Ja, človek nikoli ne ve. Takole pri telefonih se vedno kaj polomi, ampak vedno mogoče kako koristi, seveda. Ja, pa srečno. Srečno. A misliš na to še spati tukaj? Moral bom, nisem našel sobe. Ves dan si imel čas za iskanje. Nisem imel časa. Mogoče ti je znano, da čez dan delam. Lahko bi iskal v opoldanskem odmoru. V opoldanskem odmoru jem, ko imel pa odmor za iskanje, bom pa našel kakšno sobo. Lahko bi pogledal danes po službi. Ja, sem imel namen, pa sem se prehladil. Pa dobro, pa ker se res tako moti, če ostanem še nekaj dni tu. Stanovanje je tudi svoje. Oceni se, kdaj se ti bo pač zahotelo. A ja, kaj pa ločitev? Kdaj se bom lahko ločila od tebe? Kako ne pa to vem? Se nama še poročnega lista niso poslali. Srajte, ti gre poročiti. Obleke pa kar pusti, pobravi bom spomladi, ko se bodo posušile. Ja, sprej te ne poliraj, veš. Jutri namreč nameravam nabaviti velikega psa. Psa? Krasno, prečudovito. Boš vsaj imela nekoga, ki bo stavil ta cel gost po parkih. Halo? Ja, jaz sem teta Harry. Kaj? Ne, no, pri meni je ni. Ja, seveda sem prepričana, ob 2 zjutraj je odšla. Kaj? Kaj narobe? Mamica. Moja mamica. Pa? Pa veš, čisto zagotovo, teta. Kori, kaj je narobe? Ne, naš telefon je bil vzan fuč. Pojma nimam, kaj bi se lahko zgodilo. Kaj je z mamo? Dobro, teta. Dobro, teta Harry, v redu. Nikaj se ne razburjaj. Bom, te bom v
obvestila takoj, ko kaj izvem. Ja, redu. Povej že, kaj je narobe? Sploh je ni bilo domov! Pa dobro, da boš počla, no! Pa boš in kjer imaš! Spravi se mi spred oči, me slišiš? In glej, da se osmradiš od tu, dokler bom nazaj. Kam pa greš? V mansardo. Pogledat, kaj je z mojo mamico. Ti pa poskrbi, da stanovanje je prazno, ko se vrnem. A tako. Dobro. Potem ti bom pa pripravil presenečenje. Ko boš prišla nazaj, me ne bo več. Pa boš videla, kako bo, ko boš sama. Psa. Psa, to se bomo smejali. Samo, ko ga boš prvič peljala na sprehod, in ko bo videl vse te stopnice, ti bo skočil za vrat. Zdaj je, kaj je. Z Bogom, preljubnani sekret. In z Bogom, pana, ki te ni. In z Bogom, luknja. In z Bogom, vse šest nadstropi. Bogom bolj! Srečno, Kori. Kori, kaj pa je? Kaj je narobe? Kori, povej no, vendar kaj je z mamo? Kori! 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 Slušaj me! Kori, lepo te prosim, saj sploh ni tako, kot gleda na prvi pogled! Mama? Dobro jutro, Kori. Kori, imam popolnoma prepričljivo razlago zate. Kori, to pa res ni lepo. Reci ji, naj mi verjame. No, si videla? Si zdaj zadovoljna? Mama, ne skrbi, jaz te popolnoma razumem. Ne, še malo me ne razumeš, čisto narobe si me razumel. Mama, glavno je, da si cela. Ma ne, oj, moraš mi verjeti. Ko smo... Res ni žive duše, ki bi mi verjela. Pol? Kaj pol? Vse ti bom razložila. Ta Haja, popati, oh, vse je eno velika pomota. Je rešel. Ko sva z gospodom Belaskom odhajala iz pristanišča. Prav je imel, pol je imel prav. O, sinoči sem precej popila. Martini, viski, uso. Eh, mami, nič mi treba razlagati. No, pa ti moram, ker mi drugače ne verjameš. Ko sva z Viktorjem hodila, odločniko se mi je na nado bom zlepila in sem padla na ravnost v plovno. Ne, za koga nisem poslušala, vsega sem sama kriva. Viktor me je pobral in me odnesel mogla. Nesel me po stopnicah, pa mu je zlepa baretka na oči in je grozovito padel. Treščil je v stanovanska vrata, jaz sem tudi padla. Moral so naju odnest gor. Jaz sem res mislila, da smo se imeli prav prijetno. To je vse, kar sem mislila. Gospod Gonzales, pa ne vem še, kdo vse so morali naj odnesti. In potem so naju položili kar na tla na preproge. Se sploh kaj drugega nimali, tiste debele preproge. Čisto in tam sem zaspala. Smo spili, povečerjali in si privoščili kavo. Vse nič drugega. Tako je tam, sem zaspala. Pol je imel prav. Mami, pol je imel popolnoma prav vsem. In ko sem se zbudila, Viktorja ni bilo več. Prisežem, da je bilo tako. Nič mi treba prisegati, mami. Moram, če mi drugače ne verjameš. Kje pa imaš obleko? Tega ti pa ne morem povedati. Ja pa, mami, povej, no, kje imaš obleko? Ne boš mi verjela. Pa seveda ti bom verjela, mami. Kje je obleka? Ne vem. Daj, no, nikaj mi ne govori, da ne veš. Sem ti rekla, da mi ne boš verjela. Oh, svoj živi dan se mi ni zgodilo kaj tako groznega. Pa ti nisi nič kriva, no. Jaz sem kriva za vse to. Jaz sem kuhala vse to. In kaj se mi je sanjalo? Kori, sanjalo se mi je, da so mi otrdeli prsti. Da jih nisem mogla stisniti v pest. Čisto, trdi.
Ljubljanka. Ja, kakšna pa sem? Od tisti, ki jih je vrglo sred noči po konc na Titaniku. On je! Ne ga spustitno! Ne morem se mu tako prikazati, je gorem kopalnem plašču, ne! Ne, dobro, mami, da se mi ne razmeri se, bom jaz se uredila, se bom jaz zmenila, vse kako se potrebno. Ne spusti, ne spusti, ga mi v spalnico pojdi. Ampak smisli se, smisli se, recite mi, smisli se primerno našo. Pojdi v spalnico. Neizmerno mi je žal tvoja, ampak nujno potrebujem nekaj spilno. Zdravo, Etel. Pozdravljam. Ste slišali, kaj se nama je primerilo včeraj? Ste ji povedali, kaj se nama je zgodilo? Kaj se nama je zgodilo? A ja, ja, tisto po noči. Seveda, seveda, vse sem ji povedala, vse sem ji razložila. Ste vedeli, da imam zlomljen palec? Seveda, seveda. Kaj? Na palec? Ja, ves mesec bom hodil na okrog copati. Tore, imate mogoče kakih 300 smrti? Ja, ja, aspirini, gre boli. Ja, pa tore še ni najhujše, rese. Uganite, kaj je še narobe z mano? Kaj nekaj? Čir imam na 12 ternik. Od premočne hrane. Jesti bom moral rdečkaste tablete, take kot vi. Sej vam pravili, ja. Veste, Etel, najdošle nisem več tako mlad, kot sem si domišljal. Ja, ne, kdo to pravi. Pa dajte, no, saj je očitno. Včeraj vas še po stopnišču nisem mogel nesti. Težke hrane ne prenesem več. In lase si tudi barvo. Ja, pa sej so videti prav čedni. Čedni je del. Dajte, no. Nasmrte lasko, dajte. Izredno nenavadna ženska ste. Nenavadna? Kako nenavadna? Čudno, tale moj palec. Onaj ga ne čutim. Kako nenavadna? Ja, ko sem vas vse noči pogledal, se vas si noči temeljito ogledal. Pa tako ne veste, kaj ste jeteli. Kaj sem? Čvrst karakter. Kaj, vse ste prestali včeraj. Vso dolgo pote pristanišče. Čudne jedin, pijač in še tako čuden transport do mojega stanovanja. Pa še črhnili niste. Gospod Velasko, kje pa je moja obleka? A, obleka, a, ja, seveda. Prepričana sem, da sem imela več na sebi. Odpredilo iz čistilnice. Ob šesti bodo prinesli vse skupaj. Tako, a čistilnica. Ja, lepo. Kdaj sem se pa slekla? Saj se niste. Doktor Gonzales vas je. Res priročno, če imaš zdravnika v hiši. Saj ni zdravnik. Doktor filozofije je. Filozofija? Ni več treba, nije že bolje. Bom jaz ne ga vzela. Zdaj pa moramo tudi. Vsako uro moram namakati palec. Kaj kar bi jaz lahko storila za vas? Lahko. Večerajte z malo. No, če nimate nič zoper, lahko hrano. Noga sem na lahko hrano. Izvrstno. Telefoniral bom v dietično restauracijo in rezerviral mizo. Pridite po me čez 5 minut. Pred odhodom bova izpila še kozarec mleka. Stavi greb, da sem edina ženska, ki sprijema vabilo na večerjo v hajni številka 56. Mami, a bi se prosim se želela za 3 minutki pogovarjati z mano? Odkar pomnim, sem spala brez deske. Brez deske pod seboj sem spala. Mami, a bi poslušala, prosim, pred ne greš, bi se rada pogovorila s tabo. Tako, tebe skrbelo za mene, ne, da te je. Ne, nič me ni skrbelo za te. Ljubi Bog, takšna sem. Pa nič me ne briga, kaj bo s tvojimi lasmi!
prečarno, misliš da bi izgledala preveč mehikansko? O, oh, mamino, pa takoj se počeš pogovarjati, mano, no! Pa zdaj neko me čaka, Viktor! Kako bi šel ti in pojdi z nama? Pa zdaj se že pol ure trudim, da bi ti povedala, no! Pola ne bo nazaj! Kam pa je šel? Ne vem, kamor pač greš, ko se ločuješ! Ločuješ? Ja, ločuješ. Spola sva šla na razen. Za zmero. Ne dojavim ti. Zakaj ne? Ker še svoj živi dan nisem videla dve, ki bi bila tako zaljubljena kot ti in bolj. Si se pač zmotila. Zdaj je vsega konec, mami. Učel je. Aha, učel? Tak tako, brez razloga? Ne. Jaz se bo rekla naj odide. Moj dolgi zmešan jezik. O, pa ne, da spi vsega kriva. A da ne? Ja zaradi koga pa ti skačeš okoli na pol naga? Zaradi koga hodi pol v sam, prehlajen in nišče prenočišče? Zaradi tebe! Ja. Gori, ljubica moja, pa saj te imam jaz rada. Ti me imaš rada? Seveda, in pol tudi. Oj, jaz imam rada njega, mamica, ampak ne vem, kaj bi rad. Kaj ne stori, če se si želi kaj naj naredi, da bo srečen. Odkar si končala osnovno šolo, me nisi vprašala za nasvet. Veš kaj, naredi tako, da se bo počutil posebnega. Skrbi zanj. Alo, alo, kaj si za njimo vreci plašča? Ker jaz imam. Ete! Pusti me, ne slišiš ti! Pusti me, primjeru, svarim te zupiravom! Lej
strehi je sneg. Če boš kričala, se bo sprožil plaz. Čakaj te! Obe! Odpri! Ne, zakaj? Odpri! Moj ne boga se te bojim! Mene? Tebe, ja! Zakaj? Zato, ker nisi več ti! Prejšnjega pola hočem! Tistega? Fič Filiča! Fič Filič! Samo to bi rada, da izve, kako zelo rada ga imam! Da bom storila vse, kar si želi! Dala bom za krpa tuhno v oknu! Po popalnico bom dala postaviti vano! Samo zato, da bo izvedla, kako zelo rada ga imam! Pol, a me slišiš, ljubi? Pol! Kje pa si, ljubi? Bol! Predi dati narco, pil se boš mo! Zlezi dol! Zakaj bi bil manj nar, kot so vsi najni sosedje? No, ne marate, tako norite, da zlezi dol, no! Zlezem, če ponoviš za mano. Ja, karkoli, povej bolj! Jasno in glasno. Ja, ja. Moj mož! Moj mož! Polbreter! Polbreter! Je ušiva! Je ušiva! Smrljiva! Smrljiva! Fijandura! Fijandura! Ampak jaz sem bom kljub temu neskončno rada, pol, prosite, lezi dol! Tudi jaz imam neskončno rad tebe, Koni. Ti kadar si zopena, da imam rada. Daj potem pa, prosite, pridi dol! Ne morem. Ne, zdaj že ne. Zakaj ne? Bom bruhal. Ne, bolj, ne, zdaj ne! Koli! Koli! Kaj je, bolj, kaj je? Ne, dopusti me. Ne, bolj, prosim te, bolj, ostani čim. Ne gledaj miren, nikaj se ne premikam. Samo prosim te, ostani miren. Kako? Kako ne ostanem miren? Poj, kaj! Poj? Ja, za poj, kaj! Kaj naj pojem? Pa kar koli, poj, poj, prosim te, ostani miren, ne premikam se. Thank you.
obiskovalci. Prihajam iz sosednjega kraja, iz Senovega, iz kulturnega društva Svoboda Senovo. In mislim, da z vami obiskovalci delim mnenje, da so nas brestaniški kulturniki nocoj zelo razveselili, nasmejali in nam priredili res lepo predstavo, lep večer. Jaz vam v imenu članov DKD Svoboda Senova izredno in osebno iskreno čestitam. Zelo zanimiva, lepa predstava, veselo igrajte še naprej in upam, da vas bomo videli tudi na Senovem. S to predstavo in še kakšno naprej. Najlepša hvala. Up to you.